Slo na kratko komentar učinjenog odločitve državljanske liste Gregorja Viranta. To je njihova legalna, legitimna odločitev, ne da je sprejeta včeraj ali pred kakšnim drugim terminom. Jaz v njo ne posegam, bi pa rad komentiral njegovo izjavo gospoda Viranta, ker se mi zdi nekorektna do pogajalcev in pa do vseh tistih, ki so delovali v zdravnem pogajanju. Ko smo začeli pogovore s strankami pred mesecem dni, smo ostali na svojih izhodiščih iz programske volilne kampanje in zvesti tistem, kar smo rekli državljanom. Po prvih pogovorih in po dogovoru smo poslali naš osnutek koalicijske pogodbe, ki je bila zelo kratka, SD-ju in pa državljanski listi Gregorja Viranta. Namreč, potem, ko smo prosili, da nam je SD dostavil obstoječo koalicijsko pogodbo med SD-jem, Zaresom, LDS-om in Desusom, ki ima nekaj časov strani, smo ugotovili, da so šli preveč v detalje in da je moja odločitev bolj, da gremo na to, da predlagamo vrednote in cilje. Ta pogodba je dobila pripombe z ene in druge strani. Mi smo te pripombe vnesli v različnih barvah, torej tekst je bil črn, ki je šel z naše strani, rdeča barva je dobila SD in pa modro barvo državljanske liste Gregorja Viranta. In dogovor spet s strankami poslali na skrižno, obem strankam tudi pripombe, tako da so videli, kaj bo pripomnil. To je bil osnutek, ki je potem doživljal kar nekaj sprememb, tudi spet po dogovoru z obema strankama smo ta tekst, ki je bil v treh barvah, poslali tudi v Desus, SLS, NSI. Mi še vedno stojimo na tem, da je potrebno iskati široko koalicijo dobre države. Pripravljeni smo imeti in koalicijo in zavezništvo za posamezne razvojne projekte. In potem, po tem, ko je predsednik dr. Danilo Türk podelil mandatarstvo nam, so začeli pogovori tudi z Desusom. Na teh srečanjih je bilo prisotnih od 12 do 15 ljudi. Bili so štirje vodje pogajalskih skupin, ki so tekst obdelovali. Prišli smo v soboto ob dveh, kot veste, do teksta, ki je bil podpisan z vseh strani in je imel nekaj zelenih vrstic. Te zelene vrstice so pomenili neusklajen tekst. Približno takole izgleda, da začnemo dodati, je podpisan, vodje pogajalskih skupin. Še to vprašal sem, če lahko pokažem na to in SD in Desus in so soglašali. In potem smo se dobili predsedniki štirih strank s tem, da je gospod Vlačič nadomešil gospoda Pahorja in pa vodje pogajalskih skupin. In smo šli točko po točko obdelovati, tu je zeleno, ne, ko piše mnenje finančnega ministra. Uskladili se, potem je to postalo črno in smo štirih končali s tekstom, ki je bil ves v eni barvi, se pravi brez odprtih vprašanj med nami in osmimi. Štiri predsedniki strank, oziroma tri predsednik strank in gospod Vlačič, ki je nadomešil gospoda Pahorja in štiri vodje pogajalskih skupin. Ta tekst je bil podpisan, dogovorjeno je bilo, da glede na to, da so pri teh zelenih vprašanjih nastali kompromisi, da vsaka stranka poišče soglasje na svojih izvršnih organih pri kompromisih. In da potem tudi stranka sprejme odločitev, ali gre v koalicijo ali ne, kar je tudi gospod Šušnič napisal spodaj, ko so tekst podpisali, da to pomeni, da gre v nasloditev, iskati soglasje in tudi se odločijo o tem, ali bo šli v koalicijo ali ne bo šli v koalicijo.